tudi v mojem imenu čestitke, bom rekel, vladi za te težke čase, v katerih živimo. Moram reči, da veliko hodim po Sloveniji, pa govorim z gospodarstveniki, župani in veliko pohval, bom rekel, dajo na to, da se dejansko zdaj veliko stvari premika v Sloveniji v pozitivno smer. Se pravi, se veliko gradi in da stvari grejo na boljše. Najprej bi se vam bil res čestito za vaš odziv na krizo v Ukrajini, bom rekel, hrabro pot, ki jo, in to je pravzaprav čisto moje osebno mnenje, ne. Na drugi strani bi se pa zahvalil za pač to zadnjo, bom rekel, zadnje ukrepe, ki so dejansko razbremenile tiste, ki so preobremljeni v Sloveniji, in to je najbolj izobražen del kadra, ki ga imamo v podjetjih, ki je v zadnjih 10-15 letih kar masovno odhajal v tujino. In jaz samo upam, da se bodo pravzaprav te ukrepi nadaljevali, da bo tudi prišla enkrat na spored ta socialna kapica ali razvojna kapica, kakorkoli jo imenujemo, ter da bomo zadevo obrnili, da bodo začeli izobraženi kadri prihajati v Slovenijo. Prejšnji teden je prišel ven razpis za najbolj prizadete, ki ste ga sprejeli na vladi, ki, bom rekel, bo dal neke finančne spodbude tistim, ki smo imeli upad prihodkov višji od 75%, kar je dobro, kar se zahvaljujem. Ampak sem en stavka, ne, glede na to, da sem bil na vseh teh srečanjih volilnega maratona, ne, našega SBC-ja, če bi skušal napovedovati volilni rezultat glede na število udeležencev SB kluba, ne, ste vi trenutno zanesljivi zmagovalci. Tako, nismo mogli vse sprejeti. Mislim, jaz tudi, da dodam, prvič bi se vam zahvalil. Še enkrat, rad bi, da bi v bodoče ta dialog ohranjali in da bomo bliže sodelovali, ker se eden od drugih lahko naučimo, pa gre stvar naprej. Lahko pa tudi povem danes, da bo danes tale maraton zelo mehak in sem prav začudil, da naši člani nimajo nobenega pikrega vprašanja, ker so vedno bili. Mi smo jih navajeni. Ni dobil besede.